Jaz sem Kaja in danes sem se odločila, da spet malo spregovorim o delu varuške, o delu au pair, kako poteka. Sem že govorila res ogromno na mojem kanalu, od tega je zdaj že eno leto. Potem sem bila 7 mesecev varuška dvema fantkoma, vmes sem full babysitala. Bila sem tudi 5 mesecev varuška čisto mali dojenčici, tak da imam kar dosti zapovedati. Še preden pa grem video, vam rada samo pokazala, kako cute je ta majca. Piše Just Chili in pa en taki veliki chili. To majico so mi poslali iz podjetja Sweet Stuff. Idite jih prečekirati, imajo polno teh majč. Ampak kaj sem hotela s to majčko povedati je, da se mi zdi, da je čisto meni na kožo pisana in da je čisto personalizirana. Kot veste, oziroma tisti, kaj me spremljate že nekaj časa, leto popol nazaj sem imela mucka, Chilija. Rešili smo ga s Tjašo, ko so mu povozili mamice. Bil je čisto divja mucka. Čist od znova smo ga navajali, smo ga imeli kot malega dojenčka. Dejansko smo ga hrali na flaško. Bil je taki res čisto črni muc. Tolk je bil prisrčen, tolk je bil zlat, ampak se je skotil z eno nefajno boleznijo, konstantnim vnetjem mehurja, ki je pripeljal do tega, da so se mu v mehurju čas pojavljali ti kamenčki in je mogo lulat, se zastrupljal s svojim dejanskim urinom, bilo je grozno, grozno, peljali smo ga na 12 različnih operacij, nič ni pomagalo in muc je bil že toliko bogi. Bil je star sicer komaj eno leto, ali leto pa pol. Bil je najboljši kolega od Roxy, od Lumpija, in kaj več ne more govoriti. Tjažo smo ga imeli ful radi, res je bil zlati muc, ampak smo ga na koncu, ker je bil že toliko pogi, mogli dati uspavati, zato ker je bilo to nekako najboljše za njega. Ja, in ta majčka posvečena njemu, Just Chili, zato ker bo vedno samo moj chili. In bo pač v glavnem vedno v mojem spomenu. Tako da, to sem hodila samo za začetek povedati. Nisem vedela, da bo tako izpadlo, ampak včasih je ful težko, čeprav je lepo, ampak je težko govoriti o teh stvarih, zato ker potem vedno pride do vseh teh čustev. Ampak, ok, danes je namenjen ta video otrokom in delu varuške, tako da jaz pridem k sebi in se vrnem. Evo me nazaj, sem že boljše. Tako da ja, kot sem rekla, leto pa pol nazaj sem bila au pair. Bila sem au pair dvema malima punčkama, Eli in Tamara. Ful ste bili luškani, ampak se je potem naša pot au pair končala, sem jo govorila zakaj, vse sem že predstavila, kako poteka, kako pridu au pair, tako da idite prečekirati, kako leto nazaj na mojem kanalu, če želi katera od vas postati au pair. Tudi hočem povedati, da takrat nisem niti študirala, da bom tako dolgo ostala v Londonu, ampak sem se čist zaljubila, moram reči. In takrat se še Nino preselil v London in smo skupaj živeli z Tjašo in Nikom, tam ko sta živela že ona dva. Nino se je preselil tja, jaz sem se kasneje, ko sem končala za au pair, preselila tja in bila sta še dva cimra. Potem smo se odločili, da gremo za sebe in sem pristala tukaj. Takrat, ko sem bila au pair, sem pazila 5 mesecev med svojim prostim časom tudi dojenčico. Čisto druga izkušnja in ful pogrešam kot dojenčico, kot delo s tak majhnim otrokom. Ful sem babysitala v tistem času. Babysitanje preko aplikacije Babo, če bo komu pomagalo, ki gre v London, ki gre v London kot au pair. Ful imaš prostega časa, tako da priporočam, da si vmes najdeš še kaj za delati. In imela sem otrok od A do Ž, od fantko do punčk, od starih pol meseca do 14, tako da vse sem dala skozi, bilo je tih babysitan več kot 30, au pair sem bila enkrat, bila sem pa tudi dosti krat varuška pa je, ko ostaneš mogoče malo za dlje časa in ne greš tja samo za eno večer, pa te več nikoli ne vidijo. Jaz sem se preselila v glavnem z Ninotom v to stanovanje od Tjaše in Nika. Sem si našla službo z tema dvema malima fantkoma, v katerima kar ogromno govorim na mojem Instagramu. Bila sem njuna varuška 7 mesecev, potem pa sem se odločila, da bom poskusila še nekaj drugega in se pač malo bolj posvetila in mojemu YouTube-u in potem social media. Čisto druga tema od otrok v glavnem. 2-3 mesece nisem več delala z njima, ampak so me potem kontaktirali, da bi res potrebovali varuško za 2 tedna. Če bi opazila 6 dni po 8 ur in jaz sem spet prišla v to vlogo, ki sem jo pogrešala, čeprav moram reči, da mi paše tako kot je in sem rabila nek nov svež začetek. Definitivno pa jo je bilo ful fajn biti z njima. Znova in znova so se pojavila vprašanja, kako bi dobra varuška, kaj priporočam, katere aktivnosti delamo, kaj so tiste stvari, ki, ne vem, jih moreš vedeti. Nič si nisem zapisala, jaz bom probala govoriti iz moje glave, koliko se bo šlo in tudi moram reči, da nikoli se nisem učila za varuško, ker je to res čisto nekaj drugačnega, ko sem hodila v šolo za delo v vrtcu, ampak bom govorila malo iz svojih izkušenj in približno, kako je izgledalo, tako da, evo, po moje najboljše, da vzameš nek čaj, neko kavo v roke, se namestiš na kauč, ker po moje bomo kar dolgo skupaj danes. Če bi izbirala med delom au pair in delom varuške,
Varuške, bi definitivno izbrala delo Varuške, ker je malo bolj na easy in malo bolj sproščeno, ni toliko po pravilih in ni toliko po nekem urniku. Saj tako je bilo pri meni, ko sem bila s au pair, živela sem pri družini in sem punčki pazila zjutraj in pa potem popovdne. Torej sem bila tam za njiju, da sem jima pripravila zajter, da sem jih oblekla zjutraj, da sem jih zbudila zjutraj, da smo se potem malo pred vrtcem igrale in potem je bilo dejansko to. Potem sem imela jaz 7-8 ur vmes fraj, da sta prišli domov, pomagala sem jima z domačo nalogo, ker so že v vrtcu imeli domačo nalogo. Skupaj smo se igrali, mogoče smo pogledali kako igrico, pripravila sem jima večerjo, sem bila z njima, da sta pojedli, jo skopala, dala v pijamo, prebrala pravljico in je bilo to. Tako je izgledalo. Potem pa so bili tudi vsaka sobota in pa mogoče kaki dan v tednu, ko sem jo babysitala, kar pomeni, da ko sta zajokali, sem bila jaz tam, ko nista mogli spati, sem bila jaz tam, mogla sem biti doma. To je bila dejansko cela finta. Je bila že tudi ful velika razlika, ko sem pazila dojenčka, to pa je bila 3-mesečna punčka, za katero še zdaj in tudi po 5 mesecih, ko sem nehala, nikoli nisem zvedla imena. Mislim, da je mama izgovorila njeno ime enkrat ali dvakrat, pa še to si ga nisem mogla zapomniti, je bilo tako neznano. Čuvala sem jo ponavadi 6 ur, med tem, ko sem čakala punčki, da prideta domov iz vrtca. Jaz sem prišla tja, imela sem nek urnik, kdaj jo je treba nahraniti, ker je vseeno bila stara 3 mesece. Sem jo uspavala, imela je nepe, mogla sem nekak beležiti, da je to najboljše za njo in pa šla sem z njo v park, šla sem z njo, ne vem, na sprehod, okoli, tako da je bilo čist nekaj drugega kot s punčkama, ker je to vseeno bil 3-mesečni dojenček in zdaj bi se samo rada tu malo ozrla na dojenčka, če recimo paziš dojenčka, na kaj sem bila jaz pazljiva. Prva stvar, taka je tudi moja osebnost, sem pa nisem tači. Z Ninotom sem dejansko čist drugačna kot z drugimi ljudmi, sem mislila, da nikoli ne bom prišla do tega, ampak jaz sem ful zadržana in tudi nimam tok rada osebne tika. Z Ninotom ne vem zakaj, njega se moram dotikati cel čas, ker je pač to v moji glavi, da moj dotik mora biti na njem, to je drugače. To moraš biti pazljiv tudi pri otrocih, ali pri dojenčkih, ali pri drugih otrokih. Preden planeš v otroka z objemčki, pa da ga začneš ljubčkati, kot prvo vprašaj starše, kot drugo ponavadi starši tega ne marajo. S tem nisem imela nikoli problemov, ker tega tudi jaz pri otrocih recimo ne delam. Jih objamem definitivno, imamo neki stik, ampak nisem tista, ki bi planila v njih, jih mučkala, jih ljubčkala. To moraš biti malo pazljiv oziroma mogoče dati en korak nazaj. Definitivno pri dojenčkih sigurno moraš imeti z njimi stik, nekateri tega res ne spodbujajo in ne marajo od staršev. Če želijo nasproti, če si ti drugačna oseba, če so oni drugačni, mogoče jih vprašaš, kak bi želeli, na kak način. Glavnem, potrebno je, da se vedno starši vse pogovoriš. Jaz sem vedno imela rada, da sem se dogovarjala za neko delo varuške, da sem prešla jaz tja, da sem se srečala starši, da sem se presrečala z otroki, da sem sploh videla, če je to za mene. Ne samo zato, jaz hočem delati, pa bom šla k prvi družini, pa mogoče mi ne bodo odgovarjali. Jaz sem vedno rekla, če se lahko prej vidimo, da jaz spoznam otroka, da vidim, kaj dejansko mama hoče od mene. Lažje je, če se to dogovarjaš na 4 oči in ne potem samo po WhatsAppu ali mailu ali kakorkoli. Pa definitivno ti priporočam, da greš prej na nek sestanek. To pokažeš že mami, da si malo bolj odrasla, mogoče da jemlješ to malo bolj resno in pa mogoče da vidiš, če je to res za tebe, če so otroci za tebe, ker jaz moram reči, da sem 2 družini že odvrnila. Bila sem že na en sestanek, ker je bil otrok noro všeč, pa vem, da starši ne bi mogla funkcionirati. Potem pa, ko si z otrokom, ko imaš ti dejansko otroka, moraš vedeti, da si ti 100% odgovorna za in tega dojenčka in vse druge otroke, glavne, ki jih paziš. Ti si tam, da si odgovorna, nisi tam, da dobivaš samo denar. In pa imaj v glavi to, da mogoče vseeno upoštevaš pravila staršev, okej, ne rabiš zadelati istih korakov, ki jih delajo oni, imaš ti nek svoj način, kako biti z otrokom, ampak če oni rečejo, moj otrok počiva ob 3, njegov otrok počiva ob 3. Spoštovanje do staršev, če želijo recimo uvajati otroka v neko rutino, tak je bilo pri tej dojenčici, vedno nekak na uro sem jo probavala dati spat, ne vem, mama mi je rekla, na kak način je ona uspava, da pač dojenčica ne dobiva nekih narobnih vtisov oziroma različna vedenja 3 ali 4 ljudi. Pomembna so tudi oblačila, bodi v preprostih oblačilih, ne rabiš se urejati za v službo, ne nosi dobenih pet, ne nosi nekih srajčk, daj si gor majico tako na easy, pa idi delat, pa recimo čop, da ti je še lažje, pa ne nekih ful prstanov, pa verižic, pa recimo teh zapesnic, ker recimo ta mala punčka, ona je grabla, ona je, ne vem, grabla me za lase, grabite lahko tudi za zapesnice ali za verižic, za uhane. V ti uhani definitivno ne so za varuško. In pa tudi staršem se mi zdi, da malo bolj pokažeš neko tako bolj odgovornost, ker tudi po moje v vrtec se ne bi oblekla v petah, v mini krilo, v teh uhanih in
ne vem, neke srajci ali pa v velikem, velikem dekolteju. Jaz sem zdaj jeseni nosila take prevelike majice oziroma ali pa oprijete majice, ampak definitivno so mi pokrivale vse in pa potem ali džins kratke hlače ali take malo bolj široke kratke hlače, ne prekratke kratke hlače, ker tudi ni udobno v tem delati ali pa res črne pajkice. Vedno mi je odgovarjalo, da ben imel s tem problemom. Potem pa kot sem rekla, ti si za otroka 100% odgovoren oziroma odgovorna. Jaz sem s to punčko vsak dan šla na sprehod in v park in okoli po mestu. Tu se ne smeš zamisliti, tako se včasih zamisliš, pa si na telefonu, pa ne pogledaš levo, desno, recimo, te lahko povozi avto. Tu moraš biti malo bolj pazljiva, ker gledaš na življenje sebe in še na otroka, ki ga imaš zraven. Plus tega jaz sem imela zraven še kuška, zato ker so imeli še kuška in še muco in sem jaz skrbela še za ta dva kosmatinca, ampak mi ni bil problem. Ful je fajn, če delaš z mlajšimi otroki, da veš nekaj o tem. Meni je ful pomagala moja izobrazba, zato ker sem se šolala za učiteljico oziroma vzgojiteljico v vrtcu, tako da sem kar nekaj stvari z dojenčki že vedla in sem imela tudi z njimi kar nekaj izkušenj, zato ker sem delala v jaslicah in v vrtcu praks. Tako da je malo problem, da greš paziti do dojenčka, pa ne veš, kako menjati pleničke ali pa da ti te stvari so nagrožne in tega ne želiš izvajati, potem definitivno služba oziroma varuška za dojenčke nisi in pa če boš še da izbereš malo starejše otroke. Tudi pomembno vedeti recimo, koliko otrok more spiti oziroma pojesti. Moja se je hranila na flaško, delala se mi mleko, tudi moraš vedeti na kak način, koliko mleka v prahu moraš dati in kakšna mora biti temperatura flaške in kdaj je otroku prevroče in kdaj misliš, da bi bilo boljše, da ga pokriješ. Vse te stvari vse malo si prepreberi, če recimo nimaš izobrazbe v tej smeri, izmed napornejših del, če se izbiraš za varuško zelo, zelo malih otrok. Je več dela, je več dela z glavo, moraš več razmišljati, si bolj fizično in pa tudi mentalno tam. Se pa razlikuje od dela teh dveh fantkov, recimo. Ona dva sta stara 7 in 10 let, čist druga izkušnja. Me malo preseneča, da sem vse toliko ujela z njima, ker sem vseeno fantka in mogoče imam več nekih sposobnosti, več izkušenj s punčkami. Čeprav sem 2 leti nazaj šla v Poreč in sem imela skupino 6 fantkov. Bili so stari 5-6. Noro sem uživala, ostala sem brez glasa, bila sem ful zaskrbljena, ampak sem noro uživala, tak da po moje je prišlo še nekaj izkušenj od tam in tudi to priporočam, če imate možnost vse punce, ki mogoče ne bi šle v tujino, idite v Poreč. Ful je fajn. Še vedno je 100% odgovornost. Ni tisto, da si ti, da moraš ti študirati na mesto njiju, ker sta že vseeno toliko velika. Je fajn in pa kot sem hotela omeniti to razliko, kako se razlikuje od au pair. Meni nikoli recimo s punčkami nismo šli v park in bile same, vedno, ne vem, mama je bila vedno doma ali pa ne, mama je šla v službo, pa smo me mogli biti doma. Taka stvar. Nikoli se ni res nekaj tak dogajalo, zato mi mogoče tudi ni bilo toliko všeč. Mi s fantki pa gremo in v muzej in na sladoled in v mesto tja. Sta šla že z mano po nakupih, gremo v kino, recimo včeraj smo šli v trampolin park, delaš malo bolj take živahne stvari in tudi ta mama, ful imam srečo glede mame, ful je taka na easy, je ful fajn, da se mala dva gibata, da nista cel čas doma, zato je tudi fajn, če je dame s kako idejo, da ja, gremo tja, gremo tja, gremo tja, tak da ful uživa in mala dva sta ful zakon. Prvo sem jo imela, ko ste imela šolo, vedno sem jo pobrala iz šole in je bilo dejansko ful smešno. Vse mamice so prišle po svoje otroke, pa sem bila tam jaz in potem so one razlagali, ja, moj otrok pa to, moj otrok pa to, pa sem tako, ja, moja dva pa sta tudi tu, ne vem. Vedno smo imeli pravilo, da morata narediti domačo nalogo, valda, in potem smo mi bili za sebe in smo se imeli fajn in smo bili prijatelji in smo se zabavali. Ful me sprašujete, kaj smo delali, kaj takega, kaj lahko delaš, da ni dolg čas. Ful je stvari in tudi nekak se jih zdaj ne spomnim, ampak pridejo spontano. Recimo, če hočeš, da so tvoji otroci, ki jih paziš ful zunaj, idi z njimi v park, pa recimo naredi neke štafetne igre, pa sodeluj z njimi, pa recimo, ker sta fantka, ful hočete tekmovati, pa smo, ne vem, tekmovali v skakanju, pa tekmovali smo v laufanju, pa tekmovali smo, ne vem, v žoganju, pa smo se igrali nogomet, pa smo se igrali bejzbol, ravno zadnjič. Malo se že naštudiraš doma, ali pa res, kot sem rekla, pride spontano, ali jim pokažeš kake igre, ki jih ti veš, pa jih oni ne vejo. Sta bila že toliko stara, da ju nisi mogla naučiti pesmic, ki sicer bi jih, če bi bila mlajša in bi mi kazala pozornost. Potem recimo smo ful risali, ampak da to risanje ni bilo vedno toliko nezanimivo, ali pa da ni bilo vedno enako, smo recimo tekmovali, kdo prej pobarva nekaj, ali pa smo kdo se bolj približa temu, ali pa ne vem, smo dali tam sliko od Pokemona, zdaj pa nariši to, ali pa drugi ne nariše to, ali pa smo delali, ne vem, ogromne plakate. Potem mala dva obožujeta tudi artiste oziroma umetnike manga. Niti se jaz toliko ne spoznam, ampak vem, da sta imela knjigo manga in potem sem jaz ugotovila, da dejansko bo imeli oni razstavo in svojo predstavitev v British Museumu. Sem povedala staršom, smo en dan šli v British Museum gledati to razstavo, zato ker se je pač navezovalo na naše aktivnosti. Recimo, ko smo
hodili po mestu, kar je bilo kar ogromno krat, sem ju vedno slikala zraven nekih cool avtov, ker sta bila obsedena in potem sem ateju pošiljala slike, on jih je dal razviti in zdaj imata recimo knjigo z super avti in se delata samo kljukice, ker avte še morata videti recimo. Ne vem, šli smo na mesto, da snima kaj skuhala, smo šli v neko pekarno ali pa oziroma neko kavarno, jaz valjda na kavo pa na nekaj svojega, ona dva na nekaj svojega. Pa ne vem, smo se pogovarjali o vsem ali pa smo si recimo zbrali neko temo tistega dne, recimo dam primer nogomet, jaz nimam pojma o nogometu, ona dva sta me dosti naučila, pa smo šli prečekirati na internet, pa smo gledali videe o tem, da so nam nekaj razlagali, pa kot sem rekla, smo šli v trampolin park, šli smo vsake četrtek se kopati recimo, ful sta bila obsedena s Pokemoni, tak da smo gledali karte, pa menjavali karte, pa jaz sem prenesla neke karte Slovenije, ko sem še jih jaz zbirala 10 let nazaj, take stvari, pa smo kartali, pa sta me učila neke državne igre, ki jih imata doma, pa sem jaz prenesla državne igre, ki jih imamo mi doma, ki so recimo bolj poznane v Sloveniji, pa smo se to igrali, ful smo igrali tudi klavir, zato ker mala dva obvladata klavir, tudi jaz znam igrati klavir, ker smo se ga učili v srednji šoli in na faksu, teda smo imeli recimo potem glasbeni večer, pa sem jaz igrala na klavir, pa je mali igral na kitaro, pa oni na klarinet, smo snemali film, oziroma jaz sem bila snemalka, ona dva sta snemala neki film, ki jaz ne vem, kak je point, ona dva ne veta, kaj je point tega filma, ampak pač je nastal in zdaj ob svojem prostem času ga montirata na iMovie recimo, tako da se najdejo aktivnosti, samo razmišljaj, pa pač spoznaj otroka, vidiš, kaj mu je fajn, pa pogovarjaj se z njima valjda, ali z njim, ali z njo, s komorkoli. Je pa še ena stvar, ki sem jih hotela omeniti, definitivno morajo biti pravila. Ta dva fantka, to kolik sta fajn, to kolik se imamo fajn, to kolik smo postali dejansko dobri prijatelji, sta tudi zelo zložljiva, lahko postaneta brez kontrole, moreš postavljati meje, tudi če sta fajn, tudi če ste prijatelji, to ne pomeni, da lahko delajo čisto vse. Kot sem že prej rekla, tudi starši imajo neka pravila, ki jih je treba spoštovati, tako da se držiš tistih pravil in pa tudi jaz sem si postavila svoja pravila in veta, da delujejo pri meni oziroma, da se jih morata držati. Definitivno ni tekanja in fajtanja. Ona da bi se tepla čisto vsaki dan, čisto vsako minuto, vsako sekundo, ki je in jaz sovražim pretepanje. Zaradi tega, ker na koncu, po 2-3 minutah, nekdo se ziharjoče, pa nekdo še potem v ipi, ki še bolj natepe drugega, glavnem veta, da pri meni fajtanje ne gre, ampak ne morata iz tega, da se vsaj ne naenkrat fajtata, kot smo skupaj, vsaj ne 5-krat, ampak pristali naenkrat. Kar je še pomembno pri pravilih in kaznih, tudi kazni so bile, zaradi tega, ker vseeno sem jaz bila z njima po 8 ur, se veš. Ti pa dajem tu eno na svet, da ne obljubljaj nekaj, kaj ne boš mogla izpolniti ali pa ne dajaj nemogočih kazni. Ne dajaj kazni, če se grdo obnašata pri tebi, da potem nekaj ne boste mogla delati, ko sta z mamo. Ne. Mama ima svoja pravila, z mamo sta. Takrat mama jo lahko kaznuje ali ne kaznuje. Če imata kazanjo, imata takrat, ko si ti z njima. Ne naslednji teden, ko sta z babico ali pa dedem ali pa mamo ali patejo. Takrat. Kazni zdaj neko pretepanje ali kričanje na otroka, definitivno ne. In pa tudi kazen mora biti taka, da jo lahko izpolniš. Jaz vem, kje njiju zaboli oziroma kaj ima ne bo fajn, če ne boste mogla recimo delati. Vedno, ko gremo na kak potep, ko gremo na kak izlet, jaz vedno prinesem zraven mojo tablico, na kateri ima dovolim igrati igrce, ko se vozimo z avtobusom, ker to ta ena ura se lahko zavleče. Tako da, če se obnašata neprimerno, pač tablice enostavno ni. Če se en obnaša neprimerno, za njega tablice ni in sedi zraven mene, kar je pa največja nočna mora in največja kazen. V tistem trenutku veš, kaj ima recimo ne bo najbolj pasalo. Je pa tudi ena stvar glede tega, ko sem rekla, da ne obljubi tistega, kaj ne moreš glede kazni recimo. Če jo boš ti kaznovala in jo boš odvzela čisto vse, potem zakaj bi te ona še vse poslušala, če si tak in tak že vse odvzela in bo ta se pač fajtala po celi ulici. To smela tudi probleme, tako da. Po drugi strani pa ne obljubljaj nečesa, če se veš, da ne boš mogla izpolniti recimo nekega iz leta, tega ne delaj, ker to je največje razočaranje. Vem, da sta si ona dva vedno čisto vse zapomnila, vse sta si shranila, če nisem izpolnila, potem ni sigurno, če ti lahko verjameta naslednjič. Druga stvar, ful pomembna, isto je v Sloveniji, čeprav je manj gužve, čeprav bote mogoče šli z avtom ali kakorkoli, mi tukaj gremo na naše izlete z avtobusom ali podzemno in to je zelo busy mesto. Tu moraš biti ful paziv, da se slučajno ne izgubita, da se ima slučajno kaj ne zgodi, da jo kdo ne povozi, da jo kdo ne ukrade, karkoli. Kak je moj način, preden grem z njima kam? Pač mi tak in tak imamo pravilo že od nekdaj, da tekanja na ulici oziroma tam, kjer so avti, pač enostavno ni. In da morate se držati mene in da se ne smeta stepst, ja, po poti, čeprav se dosti. In da ni nekega divjanja, to je glavno, zato ker nikoli ne veš, kdaj lahko en stopi na cesto,
ga zadane avto in je konec. In kdo je kriv? Jaz sem kriva, če se kaj zgodi. Če gremo kam, jaz ima vedno govorim. Zdaj bomo šli na ta vlak, pa bomo šli na Jubilee, pa na Westbound, potem pa bomo izstopili tukaj. Ima vse eno, ampak jaz ima to toliko krat ponovim, da si mogoče vse eno zapomnita, da vesta, da potem slučajno, če izstopita ali vstopita v narobni vlak, se vrata zaprajo, da vesta, kje izstopi, da vesta približno kam id, sta vseeno toliko velika fantka. To nista 2 leti stara otroka, ampak 7 in 10 in že znata razmišljati. Ko hodimo in iščemo vlake, recimo underground, rečem, gle, zdaj vam mi pomagajta, zdaj pa gremo sem. Samo da si zapomnita, kam mi dejansko gremo in kam moramo izstopiti in kje sta ona dva doma. Na svet, ki ti ga dan, ki te lahko reši marsičesa, hvala Bogu se meni do zdaj še nikoli čisto nič ni zgodilo, moram kar potrkat. Jaz čisto vsakič fantkoma v žep ali v hlače ali v jakno, karkoli imata, dam listek. In na tem listku piše številka od mene, torej neni, moja številka, mama in ata in ta številka. Če se slučajno izgubita, vesta, da imata številke, pač kontakte v žepu, da sta neki osebi in ta pokliče ali mene ali starše in to. Tako da, to se mi zdi pomembno, da narediš in pa tudi moraš spet biti v glavi, da si ti 100% pozorna in da tudi, če ti včasih ne gledaš levo desno, zdaj gledaš levo desno. Jaz mislim, da je to približno to, kaj sem hotela povedati. Mislim, da sem šla nekak skozi vso linijo, tako da jaz upam, da sem ti vse približno s tem kaj pomagala. Če ti nisem oziroma če še kaj ostalo neizvedenega, napiši mi od spode ali pa mi napiši na moj Instagram in ti bom odgovorila tja. In da to, fajn se majte in se vidimo naslednjič. Čau, čau!